Hvala lepa za besedo. En lep pozdrav tudi z moje strani. Današnje predavanje sem si zamislila takole. Na začetku si pogledamo, kaj so cianobakterije, kako izgleda prekomerna namnožitev in kakšne so posledice tega pojava. V drugem delu si pogledamo, na kakšne načine podnebne spremembe vplivajo na celinska vodna telesa, o čemer smo danes že tudi kar nekaj slišali, ampak verjetno ne bo odveč, potem pa tudi, kako te podnebne spremembe vplivajo na cianobakterije. V zadnjem delu pa si bomo pogledali, kaj pripravljamo na njivu, kakšni so naši kratkoročni načrti in pa naši predlogi za celostno reševanje te problematike. Torej, cianobakterije so ena prelepa skupina fotosinteznih bakterij in so nepogrešljivi del v ekosistemih celinskih voda. Ampak nekatere so lahko tudi strupene kot tele, ki jih vidimo na slikah. V celinskih vodah cianobakterije plavajo v vodi, so del fitoplanktona, lahko pa so tudi pritrjene skupaj z drugimi organizmi na kamnu. Temu rečemo fitobentos, biofilm in tudi drugi izrazi opisujejo tako združbo, ki je pritrjena. Zdaj, kadar je cianobakterij malo, jih komaj opazimo. Potrebujemo vsaj mikroskop, včasih pa še to ni dovolj. Kadar jih je pa veliko, pa temu rečemo z eno besedo problem ali pa simptom, kakor vzamemo. Takole izgledajo prekomerno namnožene cianobakterije v Sloveniji, cianobakterijske gošče ali pa tudi cianobakterijsko cvetenje je izraz, ki se uporablja za kaj takega. Zdaj, to je že samo po sebi problem. Prvič, zato ker izrinajo druge organizme in zato zmanjšujejo biotsko pestrost. Drugič, ker se ob bakterijski razgradnji teh gošč porabi večino kisika, kar spet negativno vpliva na druge organizme. In tretjič, te gošče lahko vsebujejo visoke koncentracije toksinov. Te toksini so primerljivi s trupom kače kobre ali pa zelene mušnice. To niso neki čist nedolžni toksini. Lahko so nevrotoksini, hepatotoksini, nekateri so zelo tumorski promotori, kar pač predstavlja tveganje za živali in človeka. Zdaj, ta pojav je definitivno simptom porušenega ravnotežja, čeprav gre za naraven pojav, pa frekvenca tega pojava močno narašča. Ocenjujejo, da se bo število dni v letu s prisotnimi toksičnimi razrastmi zaradi podnebnih sprememb do leta 50 več kot podvojil, ponekod celo potrojil. Zdaj, za hip pozabimo na cianobakterije in gremo na podnebne spremembe na splošno. Dobro se vidijo tudi pri nas, kot ste že v večjih predstavitvah lahko slišali. Tole je pa še en primer, Triglavski ledenik, ki je tudi neposredni dokaz podnebnih sprememb. Voda iz ledenika pa se steka v štiri doline, po katerih tečejo reke. To govorim zato, ker hočem povedati, da so dogajanja v vodnih telesih sam simptom dogajanja v zaledju, v povodju, na kopnem in pač dober termometer, kako slabo gre, so tudi prekomerne namnožitve ali pa cianobakterije. Zdaj, najbolj očiten vpliv, kot smo danes že večkrat slišali, so višje temperature, kar v vodah povzroči večje sklapevanje, kar ima za posledico bolj koncentrirana hranila v vodi. In zaradi višjih temperatur se direktno zviša tudi višja organska produkcija in se s tem poveča obremenjenost voda. Kar pa spet prispevajo tudi ta hranila, da se ta zanka še bolj poveča. Pri razkrajanju te mase se porabi veliko kisika in posledično je pol v vodi manj kisika na razpolago za druge organizme in to spet vpliva na vodno telo. Pri odmrtju in posedanju te ogromne organske biomase pa se povečujejo tudi nanosi odmrle biomase na dnu. Poleg tega višje temperature povzročijo tudi suševanje bari. Ni več filtra in potem smo priča večjemu spiranju hranil iz kopnega. Posledično je na obrežju manj vegetacije, kar daje prosto pot invazivnim vrstam. In tudi zaradi spremenjenih temperaturnih razmer vstopajo tudi v vodni sistem bolj topljubne ali pa tudi invazivne vrste. Poleg višjih temperatur, kot smo danes že večkrat slišali, ki niso
edini faktor, ki je pomemben, so zelo pomemben dejavnik ekstremni vremenski pojavi. Na eni strani imamo suše, ki spet vplivajo na bolj koncentrirana hranila v vodnih telesih, in na drugi strani imamo nalive, ki močno spremenijo pretoke rek. In seveda močne padavine povzročijo spet povečan odtok hranil iz kopnega, s čimer se pač ta zanka še povečuje in to spet prispeva k eutrofikaciji voda. Torej, če povzamem, celinske vode so med najbolj ogroženimi habitati zaradi višjih temperatur in sprememb padavinskih vzorcev, povečuje se obremenjevanje s hranili, če pa zdaj to navežemo na cianobakterije, to je za njih raj. Poleg splošnega vpliva na vode, kot sem ga zdaj razložila, pa imamo tudi neposredne vplive na cianobakterije. In sicer globalno segrevanje povečuje stratifikacijo tudi v jezerih in ostalih vodnih telesih in s tem krepi stabilnost vodnega stolca. Ni več mešanja in to spet daje prednost prekomerni razrasti cianobakterij. In seveda, če so prekomerno narastejo, s tem izrinejo druge vrste in zmanjša se biotska pestrost. Kot smo že prej videli, če pač pri razkrajanju te ogromne organske mase se porabi veliko kisika, kar spet zmanjšuje biotsko pestrost. In poleg tega, pa nekateri cvetovi pri razkrajanju sproščajo vode velike količine cianotoksinov, kar pa seveda še dodatno zmanjša biotsko pestrost in kar je še bolj pomembno, tudi cianotoksini predstavljajo tveganje za ekosistem, živali in ljudi. Zdaj, da je zgodba še malo bolj kompleksna, so znanstveniki v zadnjem desetletju ugotavljali, da cianotoksini se ne tvorijo samo v planktonu, ampak tudi v biofilmu, naprimer na različnih kamnih. Kar pričajo številni članki iz sosednjih evropskih držav, kjer je prišlo zaradi toksičnih cianobakterij v biofilmu do poginov, psov in živine. Torej, takšno je stanje, kaj pa zdaj lahko naredimo. Na NIBU optimiziramo in razvijamo urodja na osnovi sekvenciranja in PCR metod za merjenje te toksične grožnje. Nove podatke za Slovenijo smo pridobili v okviru evropskega projekta Ecolabs Water, kjer smo s pomočjo sekvenciranja in meritev cianotoksinov ugotovili, da slovenski plankton in biofilm vsebujeta cianotoksine in da tradicionalne metode, ki pač klasično temeljijo na mikroskopiji in opisu morfoloških značilnosti, niso zaznale cianotoksičnega potencijala v biofilmu. Poleg tega pa smo od leta 2009 začeli tudi z razvojem molekularnih metod za zaznavo cianobakterijskega potencijala na osnovi PCR metod, ki jih pač še optimiziramo, razvijamo in nadgrajujemo. In zdaj se bomo pogledali en kratek video posnetek, kjer je prikazano.
No, tako, marsikaj smo že naredili, ampak seveda imamo pa tudi plane za naprej. Naši kratkoročni načrti so na dveh ravneh. Eno je, da ta orodja, ki jih že imamo, še izboljšamo, prilagodimo za delo na terenu in optimiziramo. Drugo je pa, da ugotovimo razsežnost tega pojava, predvsem zdaj, ko vemo, da obstaja potencial tudi v biofilmu, da vključimo v naše raziskave tudi to področje. In v ta namen bomo mapirali cianotoksični potencial v Sloveniji, tako za plankton kot za biofilm. In naši predlogi za še bolj celostno reševanje te problematike so spet na dveh ravneh. Prvič, da povečamo ozaveščenost, in drugič, da probamo sodelovati z deležniki. Zdaj, seveda, tle ne gre za reševanje v pravem pomenu besede, ker znanstveniki pač nimamo te moči, da odredimo zmanjšanje eutrofikacije ali pa uporabo tehnologij za izboljšanje stanja. Verjamemo pa, da imamo to moč, da izboljšujemo orodja za merjenje te cianotoksične grožnje, ugotavljamo razsežnost, ozaveščamo in predvsem, da morda mi začnemo ta dialog z inštitucijami, ki imajo to moč, in to je tudi del rešitve, ne? Zdaj, kar se tiče ozaveščenosti, bomo še letos odprli spletno platformo Cianofilm, kjer bodo predstavljena najnovejša dogajanja za področje Slovenije in kamor boste lahko vsi prebivalci naredili fotografije svojih območij. Fotografirano območje bomo obiskali, vzorčali in analizirali, rezultate pa objavili na spletni platformi. In pri zbiranju teh informacij lahko pomaga prav vsak. Ozaveščenost dvigujem tudi s kratkimi videi v okviru drugih projektov, kot na primer Noč raziskovalcev. Verjamemo, da bo večja ozaveščenost vodila v neko spremembo, da bo do celinske vode mogoče prepoznane kot večja prioriteta. Zdaj, včasih smo mislili, da mogoče se samo nam, ki se ukvarjamo s celinskimi vodami, zdi, da je naše področje zapostavljeno, pa sem ravno pred par dnevi dobila v podpis expert letter v zvezi s COP-om, ki poteka ravnokar, ki govori ravno o tem, da je zaščita celinskih voda res zapostavljeno področje delovanja. Zdaj, za boljše sodelovanje s politiko, kjer si zelo želimo, da bi dosegli nek premik miselnosti, bomo pač pripravili strokovna priporočila in smernice, kamor bomo vključili tudi prednosti molekularnega monitoringa, ki ga izvajamo na NIP. Za celostno reševanje slike tega problema si NIP želi še bolj tesnega sodelovanja na eni strani s tem trikotnikom, Ministrstvo za okolje, Direkcija za vode, upravljalci zavarovalnih območij, ZRSVN in tudi ARSO, s katerim že vedno sodelujemo. In na drugi strani, seveda tudi s prebivalci, lokalnimi skupnostmi, nevladnimi organizacijami, društvi in pa tudi podjetji, ki ponujajo neke zelene rešitve. Le skupaj lahko naredimo nek res dober načrt upravljanja, ki zmanjšuje tveganja, povezana s prekomerno rastjo alg in cianobakterij zaradi povečane eutrofikacije in podnebnih sprememb. Hvala za vašo pozornost in še enkrat vabljeni k sodelovanju na www.ciano.si.